Čmrelj in piščalka. Nekega dne je imel čmrelj prav posebno srečo. Potikal se je po travniku, ko je pred seboj na vsem lepem zagledal piščalko. Piščalka, piščalkica, je zaklical, če si nisem ravno take že od nekdaj želel. To bom igral, to bom piskal, da se bodo vse trave zibale, zdaj sem in zdaj tja. In vse cvetlice me bodo hkrati vabile. Daj, čmrelj, sedi name in zaigraj. Tako je čebljal in radovedno pihnil vanjo. A če samo pihneš, piščalka še ne zapoje pesmice. Malo je zacvilila in to je bilo vse. Že vidim, je rekel čmrelj, hčeričku bo treba. On je muzikant, on me bo naučil igrati. In je zletel proti čričkovi hišici. Hitro, hitro je mahal s krilci in ubiral bližnjice med mladim grmovjem in pod povešenimi vrpovimi krošnjami. A v naglici je dregnil ob eno izmed vej. Piščalka mu je zletela iz rok in izginila v travi. Ubogi čmrelj, kako jo je iskal. Privzdignil je vsak listič, potresel vsako bilko in pokukal vsako cvetno čašico. Zaman piščalke ni več našel. Ves potrt se je privlekel do črička. Tako je jokal in tako je cljal, da je čriček komaj uganil, kaj se je zgodilo. Je rekel nazadnje. Res hudo. Zelo hudo. Ampak poglej, če dobro pomislim, vseeno lahko zaigrava. Vidiš, kako lepo v krogu trebušček imaš. Če se boš tolkel po njem, se bo slišalo, kot da igraš na bobenček. In če dodava še moje gosli, potem, le poslušaj. In zaigrala sta tako veselo, da je odmevalo čez ves travnik. Vse je oživelo. Pikapolonice so zaplesale z metulji, čebele so se dvigale daleč pod nebo, mravlje so smešno stopicale enkrat sem in enkrat tja, celo pajek se je zazibal v svoji mreži. Tako vidite, je čmrelj postal muzikant. Njegovo piščalko pa je kasneje našel komar. A se je bal, da jo bo moral vrniti, zato jo je čisto potiho skril pod krilce in nikogar ni vprašal, kako se igra nanjo. Škoda, sicer bi nam mogoče malo bolj prijetno